Gledališki režiser Tomaš Pandur se je včeraj vrnil z Berlina, kjer je konec tedna v znameniti berlinski državni operi predstavil svojo novo scensko delo, baletno predstavo Simfonija otožnih pesmi. V naši informativni oddaji Obenik smo Pandurja gostili v studiju. Povedal nam je, kakšne odzive je prejela prva uprizoritev in kdo vse od našega političnega vrha si je ogledal premiero. Simfonija otožnih pesmi je druga celovečerna baletna predstava Tomaža Pandurja. Z močnimi vizualnimi učinki prikazuje potovanje v času, predvsem v 20. stoletju, ko se je človeštvo srečevalo s travmatičnimi izkušnjami, kot so druga svetovna vojna, holokost in atomska bomba. Pripovedovalka predstave je priznana nemška igralka Hanna Šigula, ki je na letošnjem filmskem festivalu Berlinale prejela nagrado za življenjsko delo. Hanna je bila moja obsesija že nekaj let, muza Wernerja Fassbinderja, kultna igralka 20. stoletja, in ko se je ponudila priložnost, smo seveda jo kontaktirali in ona je z veseljem pristala na sodelovanje. Pandur pravi, da je sicer pripoved v baletni predstavi nekaj nenavadnega, nekaj novega, kar pa je odraz njega kot režiserja. Sam je teater 21. stoletja opredelil kot združitev opere, drame, baleta, arhitekture in slikarstva. V Nemčiji so predstavo napovedali kot kulturni dogodek sezone. Premiera je bila razprodana. Udeležil se je ves nemški politični vrh, pa tudi naših politikov ni manjkalo. Ja, pogrešali smo ministrico za kulturo, bi rekel, ki je bila osebno povabljena. Pogrešal sem marsikoga, vesel pa sem bil svojih prijateljev in ministrica Kresalova je bila ena od njih. Ja. Predstavo zaenkrat v Slovenijo ni povabil še nihče, si pa bodo Simfonijo otožnih pesmi, kjer je glavno vlogo odplesala legenda baleta Vladimir Malakhov, lahko ogledali po vsem svetu, od New Yorka, Pariza pa do Sankt Petersburga in Tokija.